Torej, lepo pozdravljeni, drage kolegice in kolegi, spoštovane novinarke in novinari. Čez vikend sem si vzel kar precej časa za poglobljeno razmišljanje o, lahko si mislite, kateri zadevi, o zadevi funkcionarsko nadomestilo v letu 2009 in sem sprejel določene odločitve, ki vam jih bi danes rad predstavil. Če začnem za zgodbo v letu 2008, torej novembra leta 2008, mi je prenehala funkcija ministra za javno upravo. Po 4 letih, ko sem se v celoti predal ministrskemu delu, sem se takrat nameraval vrniti na svojo matično fakulteto za upravo, kjer sem delal že od samega začetka svoje kariere, torej od leta 1993. Jaz sem leta 1993 začel kot asistent, potem nadaljeval kot višji predavatelj in kasneje kot docent na svoji fakulteti. Potem sem šel leta 2000 za državnega sekretarja, leta 2004 za ministra in sem zlasti v tistih zadnjih 4 letih pravzaprav zgubil, v veliki meri zgubil stik svojo osnovno profesorsko kariero. No, moja želja je bila, da se torej vrnem na fakulteto za upravo, na staro delovno mesto, vendar mi je fakulteta kot pogoj postavila, da pridobim habilitacijo, če to prevedem v nekoliko bolj normalen žargon, da pridobim naziv, profesorski, učiteljski naziv na Ljubljanski univerzi. Imel sem namreč naziv Sveta za visoko šolstvo, ki ga Ljubljanska univerza ni nekako želela priznati ali upoštevati. Torej se takrat nisem mogel vrniti na svoje staro delovno mesto in sem zato uveljavil funkcionarsko nadomestilo. Kot mnogi pred mano in mnogi za mano. V tistem trenutku seveda nisem vedel, ali me bo delovno mesto čakalo, ali v kakšnem času bom pridobil habilitacijo, ali se mi bo ponudilo kakšno dodatno delo. Ne, vnaprej teh stvari seveda nisem mogel vedeti. Začel sem pisati univerzitetni učbenik, ki sem ga kasneje zaključil, nosi naslov Javna uprava, je poglavitni učbenik za moj predmet na fakulteti za upravo, pa še za nekatere druge predmete. In seveda začel sem pisati s pisanjem člankov, ki so nujen pogoj za habilitacijo. Postopoma pa se je začelo tudi povpraševanje po mojem pedagoškem in svetovalnem delu, na začetku predvsem v Sloveniji, recimo Inštitut za javno upravo, nekatere fakultete so me pogodbeno povabile, sčasoma pa tudi v tujini. Takrat so mi sicer nekateri svetovali, da naj ustanovim firmo, da naj ustanovim SP, razlagali so mi, kako je mogoče davčno na najenostavnejši način priti skozi, vendar sem se odločil drugače. Nisem ustanovil podjetja, ne v Sloveniji, ne v tujini, ampak sem vsak evro, ki sem ga prislužil, prikazal kot svoj osebni prihodek in za njega plačal dohodnino. V Sloveniji. Igral sem po pravilih in transparentno, kot vedno prej in vedno kasneje. Zakonitost prejemanja nadomestila in hkratnega opravljanja pogodbenega dela je ugotavljala, je preverila Kosova komisija. In v načelnem mnenju številka 181 z dne 12.10.2009 ugotovila, da je bilo vse zakonito in pravilno. V letu 2009 bi lahko, tako kot mnogi pred mano in za mano, sedel doma, se lepo postopoma v miru pripravljal na vrnitev v profesorsko službo, pisal članke, pisal učbenik, se pripravljal na habilitacijo in delal nič drugega. In državo stal 61.762 evrov. Če bi tako storil, kot mnogi pred mano in za mano, nikoli ne bi poslušal očitkov, kot sem jih poslušal sedaj. Rekli bi kvečemu, je še eden od tistih, ki so uveljavljali nadomestilo. Očitki so nastali zaradi tega, ker sem delal. Posebej moram poudariti, da v času kandidature podatkov nisem skrival in sem jih sam posredoval javnosti. Jaz se svojih zaslužkov nikoli nisem sramoval, nasprotno, ponosen sem na to, da je povpraševanje po mojem pedagoškem in svetovalnem delu veliko in da lahko na trgu ustvarim prihodek. Nikoli v življenju nobenega posla nisem dobil po zvezah, po znanstvih ali s klientelizmom. Vedno
so naročali moje storitve zato, ker so me potrebovali, ker so potrebovali moje znanje. Enega samega primera ne boste našli v moji karieri, da bi si zrihtal nek posel, kot se temu reče. V letu 2009 sem prejel nadomestilo v neto višini 36.483,21 evrov. To je denar, ki sem ga dobil na svoj račun. Država je zame plačevala tudi prispevke za socialno zavarovanje, pokojninsko in zdravstveno, v višini 25.279,07 evra. Skupen strošek države z mano je bil torej 61.762,28 evra. To je država plačala zame v letu 2009. V istem letu sem iz naslova pogodbenega dela, ki mi ga ne bi bilo treba sprejeti, plačal v proračun 21.431,99 evra akontacije dohodnine in na to še poračun v višini 21.553,15 evrov. Skupaj sem torej plačal v proračun 42.985,14 evrov. Ta dokončni podatek smo izračunali danes, ker sem se spomnil, da sem v letu 2009 storil nekaj, kar tudi mislim, da naredi velik državljanov v Sloveniji. Namreč na informativni izračun dohodnine sem ugovarjal zaradi premalo odmerjenega davka. Dodal sem še nekatere prejemke iz tujine, ki jih DURS očitno ni beležil in sem potem v odločbi dobil odmerjeno višjo dohodnino, kot pa je bilo v informativnem izračunu. Ugovarjal sem zoper informativni izračun v svojo škodo in v korist države. Odločil sem se, da razliko med prejetim nadomestilom in zneskom prispevkov, ki jih je država plačevala zame, in dohodnino, ki sem jo plačeval v letu 2009, vrnem oziroma plačam v proračun Republike Slovenije kot donacijo. Skupno vračilo znaša 18.777,14 evra. Tako sem do zadnjega centa poravnal stroške, ki jih je imela država z mano v letu 2009. In zdaj pojasnim, zakaj sem se tako odločil. Prvič, čeprav nihče ne dvomi o zakonitosti mojega ravnanja, so se pojavili o primernosti mojega ravnanja različni pogledi. Nekateri pravijo, prejemal si tisto, kar ti je po zakonu pripadalo in nič nisi naredil narobe. Drugi pa so podvomili, ali sem ravnal prav. V teh dneh sem se polno zavedel, kako veliko zaupanje imajo ljudje vame in v mojo osebno integriteto in da pričakujejo od mene ravnanje po najvišjih standardih. Morda višjih kot od mojih konkurentov. To me je pripravilo do poglobljenega razmisleka. Ocenil sem, da je odgovorno, da zadevo razčistim in vrnem v proračun celoten znesek stroška, ki so ga imeli davkoplačevalci z mano v letu 2009. To sem storil predvsem zaradi tistih, ki zaupate vame in ki ste bili mnenja, da nisem ravnal prav. Zaradi vas sem to storil, oziroma zaradi tistih sem to storil. Drugič, kot kandidat na volitvah želim, da so moji računi popolnoma čisti in da v zvezi s tem ne ostane niti senca dvoma. Tretjič, s tem želim zgodbo zapreti. Čas in energijo želim vložiti v prihodnost. Slovenija ta trenutek potrebuje rešitve in ne afer. Danes sem torej vrnil v proračun znesek 18.700, oziroma danes sem plačal v proračun znesek 18.777,14 evra, čeprav mi tega ne nalaga noben zakon. Moram, da sem se ves vikend ukvarjal z tehničnim vprašanjem, na kateri konto proračuna se lahko to nakaže. Pravilnik o plačilnih računih takega konta ne predvideva.
No, potem so mi svetovali, ne vplačam na splošni konto proračuna. Kajti, če bi vplačal na katerikoli drugi konto, bi mi morala država to vrniti nazaj in bi se igrali ping-pong, zato ker nisem dolžan ničesar, po zakonu nisem ničesar dolžan. Torej, vplačal sem na splošni konto proračuna. Mogoče sem celo prvi funkcionar, ki je državi plačal nekaj, česar mu po zakonu ne bi bilo treba. To pomeni, da država z menoj v letu 2009 ni imela niti centa stroška. S tem štejem, da je zgodba iz leta 2009 zaključena in svojo energijo usmerjam v prihodnost, v program in v pozitivno volilno kampanjo. Toliko z moje strani. Lahko si boste ogledali. Lahko si boste ogledali potrdilo o plačilu. Danes jutri sem imel en opravek, šel sem v banko, vzel sem en premostitveni kredit, imam vezano vlogo pri eni banki, odobrili so mi premostitveni kredit in sem takoj vplačal na račun z nazivom Republika Slovenija in z oznako namena donacija. Toliko z moje strani. Če prosim želite kaj vprašati, izvolite. Prosim. Mene pa zanima, za kakšna nadomestila se boste izuzemali v prihodnje, ker takrat, ko ste bili vladi, ste se znižili. Tako je. Poglejte, če bi bil zakon, ki sem ga pripravil takrat, ko sem bil minister in ga predlagal tudi sprejet, potem bi bila nadomestila skrajšana na 6 mesecev in znižena na 80%. No, saj to je bil tudi eden od, recimo, pomislekov oziroma dvomov, ki so jih nekateri izražali, češ, ne, predlagal si eno, sam si potem naredil drugače. Naš predlog za rešitev tega problema je sledeč. Sprejeli bi zakon, ki bi nadomestilo skrajšal na 6 mesecev, znižal na 80% in seveda tudi uredil tisto, kar v sedanjem zakonu ni urejeno. Kaj, če funkcionar, ki ni sklenil delovnega razmerja, opravlja določeno pogodbeno delo? Naš predlog bi bil, da se mu v tem primeru nadomestilo zniža za določen delež prejemka, ki ga je dobil. Na podoben način je urejeno tudi nadomestilo za primer brezposelnosti. In glejte, danes sprejemamo zavezo, da bomo ta zakon sprejeli. Če so tudi druge stranke pripravljene na to, danes dajem izziv. Jutri podpišimo zavezo, vse stranke, ki kandidiramo na volitvah, podpišimo jutri zavezo, da bomo spremenili zakon o funkcionarskih nadomestilih, jih skrajšali, znižali in uredili tudi tista vprašanja, zaradi katerih se odpirajo dileme. Prosim. Vi ste sami dejali, da ste poskušali spremeniti zakon. Da. Recimo, da ta vaša pobuda na uspe. Mi malo ki menijo, da bi moral državni zbor preverjati, ali taki prejel nadomestilo v 3 mesecih, recimo, če dela polno, tako kot ste vi delali. Ja. Da boste za kaj takšnega tudi zauzemali, da se bolj spoštuje ta zakon, ki je napisan. Seveda. V prvi vrsti pa bo moral biti zakon napisan tako, da bo jasen, da ne bo zbujal nobenih dilem in da ne bo težav s kontrolo. Ta nadzor ni enostaven. In glejte, roko na srce, v preteklosti se je ta pravica spremenila v nekakšen običaj. A ne? Velika večina funkcionarjev to koristi, uporabi, in je to postalo nekaj popolnoma običajnega. Mislim, da bi bilo najbolje, da je zakon tako jasen in nedvoumen, da se te dileme sploh ne bi odpirale. Izvolite. Izvolite, Katja. Nekateri menijo tudi, da ne glede na to, da ste vi pogodbenim delom tako ali tako odvajali denar v proračun, da bi v bistvu morali vrniti vse znesek, 61,50, to prvo vprašanje, zakaj ne to, in drugo vprašanje, leta 2009, koliko aktiven iskalec zaposlitve ste bili? Leta 2009 sem predvsem
delal v to smer, da se vrnem nazaj na svojo fakulteto za upravo. Mislim, da sem imel po 8 letih dela za državo pravico, da se vrnem v svoj osnovni poklic. 8 let sem so svojo energijo posvetil temu, da sem delal za državo v javno dobro, v veliki meri zgubil stik svojo profesorsko kariero in mislim, da sem imel vso pravico, da se vrnem nazaj na svoje delovno mesto. Kar se tiče višine vračila je pa tako. Poglejte, še enkrat poudarjam, v letu 2009 bi jaz lahko tako kot mnogi pred mano in za mano preprosto počakal, da 12 mesecev mine in se v miru pripravljal na vrnitev v profesuro. In to ne bi bilo tako malo dela. Pisanje učbenikov, člankov, priprave na predavanja. Lahko bi to storil. Strošek za državo bi bil 61 000 evrov. In nihče, in vi mi ne bi učitali nič drugega kot to, da sem uporabil to, kar so že mnogi pred mano in za mano. Ne? Če bi vedel, kaj se bo dogajalo, bi morda takrat ne delal. A ni to žalostno pravzaprav, da zdaj, ko gledam nazaj, si rečem, ja, očitno je narobe, da sem delal, očitno je narobe, da sem sprejel delo. In še enkrat bom rekel, natančen izračun smo naredili, razlike med tistim, kar je zame dala država v letu 2009 in tistim, kar se mi vrnil skozi dohodnino in ta strošek sem poravnal do centa natančno. Imam potrdilo računovodskega servisa, da sem to storil, oni zatem stojijo in plačal sem natanko toliko. In s tem je zame zgodba zaključena. Zaključena. Plačal sem v proračun nekaj, kar mi po zakonu ne bi bilo treba, zato da razčistim vse dvome, da razčistim tudi dvome tistih, ki so zaupali vame in menili, da nisem ravnal prav, želim razčistiti tudi njihove dvome, želim dokončno razčistiti to zgodbo, zapreti in od danes naprej se s tem več ne ukvarjam. Zakon o poslancih nekaj določa torej, pravila glede prejemanja nadomestil, govori seveda o zaposlitvi. To je termin, ki ga uporablja. Kako boste v prihodnje, ko boste torej, tudi preko te zaveze, oziroma tega izziva za zavezo, ki ste zdaj dali drugim stranom, kako boste pravzaprav to zdaj definirali? Kaj je zdaj zaposlitev? Je zaposlitev vredna služba? Je zaposlitev delo? Ker tukaj bi se recimo lahko lovili tudi na vprašanju morebiti zakonitosti. Da. No, jaz mislim, da je zaposlitev jasno definirana kot delovno razmerje, iz katerega se plačujejo tudi vsi prispevki za socialna zavarovanja. Ne? In kot rečeno, nadomestilo ne bo vezano na to, da funkcionar nima zaposlitve, če pa opravlja dodatno pogodbeno delo, in to je ta dilema, s katero sem se jaz srečil, naj se pa to na ustrezen način odračuna od prejetega nadomestila. In v tem duhu sem pravzaprav tudi jaz zdaj ravnal. Jaz sem razmišljal o tem, ali naj ta denar namenim recimo v dobrodelne namene. Pa sem ocenil, da je za zornega kota pravilnosti odločitve najbolje, da ga vplačam tja, odkoder je prišel. Davkoplačevalci so namenili znesek zame in tja sem tudi vrnil. In, ne, glede na to, da sem prepričan, da bo državljanska lista na volitvah uspešna, vam garantiram, da bo z davkoplačevalskim denarjem ravnala zelo, zelo gospodarno. Še kaj? Hvala lepa.